Evo, danes smo Miklavž, 6. december 2020, Izola. Ker hudournik ni bil očiščen, je situacija taka. Je začelo prebivati čez. V kratkem bomo imeli poplavljene hiše. Centlicev so rekli, da so na poti gasilci samevoji. Pravkar se je pripeljalo občinsko redarstvo, pogledati. Tle je začelo nabivati čez. So rekli, da prihajajo tudi gasilci, bomo videli. Je že začelo hoditi čez. No, tukaj je že začelo otekati čez, že nabiva čez. Sosedi že pripravljajo en toliko zaščit, ma če ne bojo pripravili žaklov s peskem, ne bo nič, če ne bojo prinesli. Posledice. Posledice tega, ker niso naredili tisto, kar bi morali narediti. Čeprav se je to že zgodilo in smo na to opozorili. Evo. Tukaj namesto, da bi iz kanala se zlivalo ven iz ceste, se zliva noter na cesto nazaj. Je, udira. Vsak čas bo ponovitev. Scenarija iz par let nazaj. To je bilo škode ogromno. Zdaj smo mi krivi, da se nismo samo zaštitili. Koha? Ja, tam poslušam to. Kaj je slabo pojel, ali kaj? Se nismo samo zaščitili pred njimi. Samo zaščitili pred njimi. Kaj nimamo mask zdaj gor, ali kaj? Kaj zdaj nimamo mask zdaj gor, ali kaj? Občina mora tu ščistati, ni naredila, vse vemo. Kaj govorijo?